Janez Menard, jaz. Pred ogledalom nem stojim in tujca pred seboj strmim. Ko da zrem prvič ta obraz, vprašujem ga, si ti res jaz? Zamišljeno me zro oči in vprašajo, sem jaz res ti? In trezno pravi moj jaz. Jaz nisem ti, ti nisi jaz. Jaz sem le jaz, ki se mi zdi, in ti si jaz le za ljudi. A pravi jaz je dan za dnem uganka meni in ljudem. Da vidimo. Vredu. Klik naprej. Ko je zdaj to? Potrdimo. Vredu. Gremo naprej. Da vidimo. Pravilno, v redu. S kom se pogovarja v pesmi jaz? S kom? Seboj. Recimo, da je seboj. Pravilno. Gremo še naslednje vprašanje. Ali pričakuje? Ne pričakuje. Pravilno. Je pesem pripovedna ali izpovedna? Pesem je izpovedna, lirska pesem. V redu. Gremo naprej. Kako je pesem sestavljena? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kitic in 12 versov. Trdimo. V redu. Gremo še naprej. S kom je zdal to slavno pesem štirih? To so ti fantje. Krajtankovič, Toni Pavček in Cirilo Zlobec. V redu. Smo končali.